Spoštovani športniki, podporniki športa, dragi gostje, prisrčen dober večer. Že vrsto let zapored se videvamo ob tem času v okviru tedna športa Zveze športnih društev Ravne na Koroškem. Tudi letos bomo ob tej priložnosti pozdravili najboljše. Da pa današnje druženje ne bi minilo samo v navduševanju nad odličnimi rezultati koroških športnikov, ki jih tudi v letu 2012 ni bilo malo, bomo drevi nekaj besed namenili širšemu športnemu udejstvovanju, vse skupaj pa v okviru projekta Koroško regionalno stičišče nevladnih organizacij korociv.si, podprtega iz Evropskega socialnega sklada in Ministrstva za notranje zadeve in javno upravo za leti 2012 in 2014, povezali v tretjo letno konferenco koroških nevladnih organizacij, zato lep pozdrav tudi trenerjem, predstavnikom društev, ljubiteljem in prijateljem športa. Na našem odru se bo pred prihodom najboljših športnikov, katere bomo prihranili za sladico povsem na konec, zvrstilo kar nekaj govornikov in prvi med njimi je predsednik Zveze športnih društev Ravne na Koroškem, eden izmed gostiteljev današnje prireditve, gospod Miran Klančnik. Spoštovani športniki, športni delavci, ljubitelji športa, cenjeni gostje. Že devetič zapored smo na Ravnah organizirali teden športa, ki je potekal v mesecu maju. 18 klubov je izvedlo več kot 30 različnih športnih aktivnosti. Udeležba na le-teh je iz leta v leto večja, prav tako pa tudi raznolikost izvedenih športnih aktivnosti. Teden športa ali Šatrjevi dnevi so posvečeni spominu na dolgoletnega športnega delavca Jožeta Šatrja, ki nam je vsem pokazal in dal zgled, s kakšno energijo, voljo, zanosom in inovativnostjo se dela v športu. Mislim, da smo se od Jožeta Šatrja marsikaj naučili. Ne nazadnje se to odraža v naši bogati rekreativni in tekmovalni športni dejavnosti, ki jo imamo na Ravnah. Kljub temu, da nismo velika občina, pa smo veliki na športnem zemljevidu Slovenije. Te dni se prijavljamo na razpis Olimpijskega komiteja Slovenije o dodelitvi licenc panožnim športnim centrom. Na Ravnah bomo na razpis kandidirali s 7 različnimi športnimi objekti oziroma športnimi panogami. Od tega najmanj 4 za licenco regijskega športnega centra. Skoraj prepričan sem, da bomo zaradi pogojev, ki jih imamo na Ravnah, na razpisu uspeli. S tem bomo ravenskemu športu dali dodatno kvaliteto in določenim športom še boljše pogoje za še uspešnejše delovanje. S pridobitvijo licenc, ki jih bodo pridobili panožni športni centri, na podlagi tega prednost pri sofinanciranju dejavnosti in vzdrževanju objektov, se bomo morali vsi zainteresirani deležniki potruditi in tem objektom dodati še večji poudarek vsebino, ki jo izvajajo naša športna društva. Tudi današnji dogodek spada v sklop prireditev tednu športa in to tisti najbolj svečan, saj bomo čez nekaj trenutkov podelili priznanja neuspešnejšim športnikom občine Ravne na Koroškem za leto 2012. Izvršni odbor Zveze športnih društev Ravne, ki na podlagi predlogov športnih klubov izbere tiste najboljše, se je letos odločil, da za najbolj perspektivnega športnika podeli več priznanj. Mislim, da je bila odločitev odbora pravilna. Prav je, da našim mladim, perspektivnim športnikom na takšen način podelimo primerna priznanja in jih tudi s tem stimuliramo, da vztrajajo v športu, saj bodo čez čas oni tisti, ki bodo predstavljali Ravne na največjih športnih dogodkih doma in v tujini. Vsem dobitnikom priznanj čestitam za vaše izredne športne dosežke. Seveda pa vso priznanje tudi tistim, ki so ustvarjate te dosežke tako volontersko kot profesionalno. Če zaključim z mislijo, s katero se moramo tudi športniki v življenju včasih sprijazniti. Če mi spodleti, nisem poraženec. Uspel sem, ker sem poskušal. Besedo pa pred poglobitvijo v globlje športne sfere dajemo tudi podžupanu občine Ravna na Koroškem, gospodu Milanu Škafarju. V imenu občine na Koroškem naj povem, da sem zadovoljen, da gostimo danes tu tretjo konferenco nevladnih organizacij Koroške. Tisti, ki smo nekaj časa že v politiki, včasih pozabimo, da tudi brez nas že ne gre naprej.
pozabimo, da smo tudi včasih mi tisti, ki delamo slabo in ne delamo dobro. Vi nas opominjate, da takrat, kadar mi zatajimo, stopite na plan vi. Zato vam še enkrat posebne hvala za nazaj in za naprej. Seveda, veliko ljudi dela na vseh področjih prostovoljno, profesionalno, zadovoljni smo z njimi, včasih manj, včasih bolj. Vendar veliko krat pozabimo, da je to veliko dela, veliko odrekanja, ki mu včasih priznanje, zahvala ni dovolj. To je mogoče treba reči vsaki dan, vsako uro, vsako minuto, pa tega veliko krat ne znamo. Zato so ti svečani trenutki primerni, da izrazimo zahvalo za nazaj in tudi za naprej. Še enkrat mislim, da je treba reči, da vsi tisti, ki delajo zvesto, pošteno in dobrovoljno, so del naše družbe, ki plemeniti to naše okolje. Brez vas, brez vaših staršev, brez vaših mentorjev, enostavno te družbe v naši Sloveniji ne bi bilo takšne, kot je. Poglejte, smo v krizi, moralni krizi, politični in še kakšni gospodarski. Vendar, pot športnika gre svojo pot, včasih malo zastoji, vendar nikoli ne obstane. Zato vam iskrena hvala, hvala tudi tistim, ki delate na drugih področjih, kulturnih, prostovoljnih, volonterskih, da nam dajete to, kar nam dajete. To nas plemeniti in upamo in verjamemo, da bo svet lepši tudi z vami. Hvala vam. Častni gost današnje tretje letne konference koroških nevladnih organizacij je poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije in hkrati tudi predsednik odbora za izobraževanje, znanost, šport in mladino, gospod Jože Kavtičnik. Lep pozdrav, gospod in gospodje, spoštovani športniki, športni delavci, veliko čast mi je in prav ponosen sem, da sem lahko danes tukaj z vami. Naravno imam res lepe spomine. Tukaj po tem hribu sem hodil kot 10-letni, 8-letni fant, sem se učil violino in ko sem le našel kako uro časa, tako minuto tudi, bom rekel, sem kar skočil tukaj v ta športni park in pogledal, kako se odbojkaši pripravljajo na tiste prave tekme. Veste, Fužinar je bil sinonim za dobro organizirano športno društvo, ne v Sloveniji, ampak v Jugoslaviji, takratni veliki državi. In veste, kar spreleti me, ko se spomnim starejšega Urnauta, kako je briliral, kako je bil pravi virtuoz v odbojkarski igri. Potem pa malo čez sem šel pogledati, kako so pingpongkaši nabijali svoje žoge. Med njimi je bila tudi moja teta, državna prvakinja, Finika. To sem pa nekako zvabili v bazen, ker sem se preizkušal kot plavalec. In Damir mi je vzel nekaj iz tih priznanj, ki jih jaz sicer nisem dobil, trudil sem se, ampak mi nikakor ni uspelo. Dobil sem pa kar veliko tega, veste. Dobil sem tisto, kar mi je najprej družina dala. Družina ti da tiste osnovne vrednote, ki ti jih potem preko športa pomagajo samo nadgraditi. To je delavnost, vztrajnost, poštenje, solidarnost, sodelovanje. In ko smo pri sodelovanju, ni uspeha brez sodelovanja. Seveda pri najmlajših najprej sodelujejo starši, torej družina, brez njih ni vrhunskega športa, ni vrhunskega športnika. Potem pa lokalna skupnost. In toliko bolj, kot je podžupan dejal, toliko bolj, kot je pristno sodelovanje, kot so pristni odnosi, toliko boljši so lahko potem tudi rezultati. In na odnosih se gradi najprej doma, potem v vseh teh nevladnih organizacijah, v katere štejem tudi šport, kajti šport je civilna sfera in mora ostati civilna domena. Športu moramo dati tisto veljavo, ki mu gre. In brez volonterjev, brez tistih zanesenjakov, brez tistih športnih delavcev, ni vrhunskega športa. Tega se morajo zavedati vsi, na olimpijskem komiteju, na nacionalnih panožnih zvezah. Veste, tu že malo počasi pozabljajo, kje se šport dogaja. Šport se dogaja tukaj, v klubih, v društvih. Zato je prav, da se na takšnih konferencah pogovarja tudi o sodelovanju. In mi je zelo všeč, da ste Korošci stopili skupaj in pripravili tole nevladno organizacijo, s katero lahko kandidirate
na sredstva in jih po vsej verjetnosti prej dobite, kot pa če bi to naredili sami. Enako velja tudi za delo v OKS-u, kjer je potrebno povedati, kaj šport potrebuje. Vete, pred nami so novi izzivi, pred nami prihaja in mora prihajati do nacionalnega programa športa. Pred tem pa mora priti to v javno razpravo. In prosim vas, vključite se, povejte, kak šport si želite, kaj je v javnem interesu. Da ne bo to domena samo nekaterih, da ne bo to slučajno domena politike, kar ne sme biti. In če smo spet pri športu, šport je najprej tekmovanje samim sabo. Svoj rezultat hočeš izboljšati. Potem je to tekmovanje s časom, z metrom, z višino, s težo. Potem je seveda tekmovanje z nasprotnikom, ampak jaz ne pravim, v športu ni nasprotnika. Ampak tekmuješ spet z nekom. In tisti, ki je boljši, naj zmaga. In športniki to znajo. Pravi športniki znajo pri nas prenesti poraze in pravi športniki znajo seveda tudi častno potem biti prvaki. Ne zgubijo orientacije, ne zgubijo, ne dvignejo se nad ljudi, ampak ostanejo takšni, kot so. In želim vam, spoštovane športnice in športniki, da bi takšni ostali. Da bi se trudili, da ne bi obupavali in vse čestitke vam, vsem vam, vsem tistim, ki so vam pomagali, z željo, da bi takšne uspehe in takšne rezultate imeli tudi v bodoče. Hvala. Gibalna aktivnost je še kako pomembna v vseh starostnih obdobjih. Če pa jo zasejamo že pri mladih, se zna zgoditi in videti je tako, da bo še bolj učinkovita. Gospod Viktor Sušec nam bo predstavil vsebinsko mrežo GAS, Gibalno aktivnost za zdravje, projekt Zveze za šport otrok in mladine Slovenije ter zavoda APGA, Agencije za promocijo gibalnih aktivnosti. Jaz vam na kratko samo predstavil, kaj pravzaprav ta projekt pomeni. Poskušal bom pa to predstaviti skozi problematiko, ki se jo lotevamo. Torej, moderni časi nam prinašajo veliko dobrega, veliko tehnološkega napredka, hkrati pa prinašajo tudi veliko negativnih posledic. Danes vsi poznamo glavne težave, ki pestijo, bi rekel, moderni svet in to je mogoče najočitnejši prevelika teža. Nanizal sem par nekaj podatkov v zvezi z gibalno dejavnostjo oziroma nedejavnostjo. Ne? Torej, največji problem modernega sveta pravzaprav postaja gibalna neaktivnost, slabo prehranjevanje, stresno življenje, debelost. To so glavni negativni dejavniki tega modernega sveta, ki prinašajo tudi velike stroške. Gibalna dejavnost je hkrati tudi en ključnik dejavnikov bolevnosti za večino današnjih bolezni. Torej, prešli smo tisto fazo nalezljivih bolezni, ko so bile nalezljive bolezni najbolj težava tega sveta, danes so to nenalezljive bolezni. Torej, bolezni srca, ožilja, diabetes in podobno. Kar 1,9 milijona smrti v svetu, tako so izračunali na Svetovni zdravstveni organizaciji, je posledica gibalne neaktivnosti. Dodatnih 2,6 milijona pa kot posledica prevelike teže. To je ogromna številka, se mi zdi. Ne? Mogoče še celo da podatek, da danes v dnevnem svetu zaradi debelosti umre več ljudi kot zaradi podhranjenosti. Telesna dejavnost je tudi vzrok nenalezljivih kroničnih bolezni, ki sem jih prej omenil. Tako rak, diabetes, 10-16%, bolezni srca kar 22%. In problem vseh teh obolevnosti je tudi v odsotnosti od dela. V povezavi z gospodarstvom in te bolezni predstavljajo pravzaprav veliko težavo in finančno breme. Slovenija se v Evropi uvršča v tej problematiki kar v sam vrh. Ne? So pa programi kot tale GAS, ne, ki jih v Evropi in svetu že pravzaprav precej izvajajo, pri nas pa
so le redke izjeme v gospodarstvu, ki se bi z gibalno aktivnostjo oziroma s programi gibalne aktivnosti športa ukvarjale in zmanjševale to problematiko. Torej, ni za vsem te probleme, osnovne, ki so, ne, in kaj je potem naš namen pravzaprav. V Sloveniji imamo zelo močno razširjeno nevladno organizacijo, predvsem na področju športa. Od 7000 nevladnih organizacij je več kot, oziroma skoraj polovica pravzaprav športnih organizacij. In to je naš velik potencial, ki pa ga pravzaprav v tem smislu še ne znamo izkoristiti. Torej, naša naloga je, oziroma naš namen je, da povezujemo te nevladne organizacije in jih usposabljamo za dodatnim znanjem, da bodo lahko z svojim znanjem pomagale torej zniževati to prej našteto problematiko in pri tem predvsem svoje aktivnosti in programe izvajati v delovnem okolju. Tudi zakonodaja trenutna, ki je, ne, predlani je bil sprejet dopolnitev zakona o varstvu pri delu, kjer je enemu členov sedaj določeno, da morajo delovne organizacije izvajati promocijo zdravja. To pa je tudi vse, kar tu noter piše. Ne? Torej, zelo nenatančno opredeljeno, kaj to promocija zdravja sploh je. Ne? In sedaj se nekako, bi rekel, meša, da je to varstvo pri delu ali medicina dela. Vendar to ni to. Ne? Promocija zdravja je vezana predvsem na, kot sem prej rekel, gibalno nedejavnost, prehrano, stresno življenje in debelost. In to so tiste aktivnosti oziroma tisti problemi, ki jih moramo reševati. V tem smislu je treba tudi, bi rekel, popraviti zakonodajo in dopolniti in tudi to bomo skušali skozi ta projekt opozoriti. Bom zaključil s temle premislekom. V Sloveniji je bilo v letu 2010 izgubljenih 12,8 milijona delovnih dni zaradi bolniške odsotnosti. Samo neposredni stroški, torej to so stroški direktnega zdravljenja in pa direktnih nadomestil delavcev, so po tako oceni čez palec, bi temu rekli, znašali okoli 2 milijardi evrov, kar je precej velika številka. Ne? Po drugi strani je v Sloveniji manj kot polovica prebivalcev zadostno gibalno aktivnih. Zadostno gibalno aktivni nekje okvirno pomeni, da si aktiven vsaj trikrat na teden po uro pa pol in da je intenzivnost srednja do visoka. Torej, če se samo sprehajaš trikrat na teden, pravzaprav to še ni dovolj, da bi ohranjal v celoti svoje zdravje, ampak je treba ta aktivnost, da je nekoliko intenzivnejša. Torej, če bi rekel hoja z utripom nad 120, tako okvirno, ne, za utripom nad 120 bi že lahko šteli v ta sklop intenzivnosti, vse kar pa je manj pa pravzaprav ne. Po drugi strani pa raziskave kaže, da bi lahko z 10% povečanjem števila gibalno aktivnih prebivalcev za 14% zmanjšali stroške zdravstva in gospodarstva. Torej, če na hitro izračunamo, koliko je to 14% od 2 milijard, bi prišli na 280 milijonov. Podatek spodnji pa kaže, koliko je država v letu 2010, to je podatek iz analize nacionalnega programa športa, namenila športu. Torej, država je skupno dala športu 32 milijonov, lokalne skupnosti pa še posebej, oziroma še dodatnih 70 milijonov. Kar pomeni, da vsega skupaj je bilo v športu namenjenih za dejavnost programe in vse, kar se pri športu izvaja, torej tudi za vaše programe, za vrhunske športnike, vsega skupaj 100 milijonov evrov. Jaz mislim, da nadaljni komentar glede teh številk pravzaprav ni potrebno. Torej, če bi šport namenili samo še enkrat toliko, kot namenjamo danes, bi država še vedno imela enkrat toliko profita. Hvala lepa. Zdaj pa si bomo pred podelitvijo priznan najboljšim privoščili še kratek glasbeni predah, za katerega bosta poskrbela profesor kitare Andrej Ofak in profesor harmonike Borut Mori.
Zaigrala bosta še enkrat na koncu, na sklepu današnje prireditve. Mi pa prehajamo k podelitvi priznanj najboljšim športnikom in športnicam občine Ravne na Koroškem v letu 2012. Na podlagi pravilnika o izboru športnikov leta v občini Ravne na Koroškem je izvršni odbor Zveze športnih društev na podlagi rezultatov za športnico leta izbral članico plavalnega kluba Fužinar in dijakinjo drugega letnika gimnazije Ravne na Koroškem, Mojco Zagmajster. Mojca je članica mladinske in članske reprezentance Slovenije in je državna prvakinja v več disciplinah v teh kategorijah. Mojca je zastopala Slovenijo na olimpijskih igrah v Londonu in bila članica bronaste štafete na 4x200 metrov na evropskem prvenstvu v Debrecenu na Madžarskem. Njeni najboljši rezultati v letu 2012 so še evropsko prvenstvo v 25-metrskih bazenih Cartier, kjer je osvojila 18. mesto na 200 metrov prosto, na mladinskem evropskem prvenstvu v Antwerpnu pa je bila 8. na 200 prosto in 6. v štafeti 4x100 metrov prosto. Priznanje najboljši športnici leta občine Ravne na Koroškem, Mojci Zagmajster, bosta podelila predsednik Zveze športnih društev Ravne na Koroškem, Miran Klančnik in podžupan občine Ravne na Koroškem, gospod Milan Škafar. Še povabili na zmagovalni oder skupaj z vsemi ostalimi, najboljšimi. Zdaj pa ni naslednja skrivnost, da je bil za športnika leta občine Ravne na Koroškem za leto 2012 že osmič izbran Damir Dugonič. Damir je še vedno član plavalnega kluba Fužinar in eden najboljših plavalcev prsnega sloga na svetu. Damir je aktualni evropski prvak na 50 metrov prsno ter svetovni podprvak na 50 in 100 metrov prsno. Poleg tega je osvojil tudi drugo in tretje mesto na letošnjem evropskem prvenstvu v kratkih bazenih. Zastopal je Slovenijo na olimpijskih igrah v Londonu in osvojil 18. mesto na 100 metrov prsno. Potem, ko je bil Damir zaradi študijskih in tekmovalnih obveznosti, mislim, da kar več let odsoten z te prireditve, pa danes priznanje prevzema osebno, zato zanj še večji aplavz, priznanje pa mu predaja ta Miran Klančnik. Še enkrat boste lahko zaploskali, ko boste priznanje predala Miran Klančnik in Milan Škafar. Tebi, da si danes z nami. Zdaj pa sledi podelitev priznanja najboljši ekipi. In tudi tukaj ni skrivnost, da je to ženska ekipa namiznoteniškega kluba Fužinar Inter Diskont, ki je v sezoni 2011-2012 dosegla prvo mesto v prvi slovenski članski ligi, prvo mesto v slovenskem pokalnem tekmovanju in prvo mesto v jesenskem delu prve slovenske lige v sezoni 2012-2013. Že devetič osvajajo naslov najboljše ekipe v občini Ravne na Koroškem in to leto v postavi Manca Fajmont, Asija Kasabova, Katja Šapek, Trzala in Nika Veronik.
Tudi dekleta prejemajo priznanje za najboljšo ekipo leta v občini Ravne na Koroškem iz rok Mirana Klančnika in Milena Škafarja. Priznan našim mladim perspektivnim športnikom oziroma športnicam do 15. leta za leto 2012. Že v uvodu je bilo omenjeno, da danes podarjamo več priznanj, torej perspektivnim športnikom. Prva med njimi je Asja Kotnik. Je članica športnega društva Partizan Ravne na Koroškem. Od leta 2010 dosega odlične rezultate v akrobatiki in skokih z male prožne ponjave v C programu. Njeni najboljši dosežki v letu 2011 prvo mesto na državnem prvenstvu v skokih z male prožne ponjave, v letu 2012 osmo mesto na državnem prvenstvu v skokih z male prožne ponjave in drugo mesto na državnem prvenstvu v akrobatiki. Prihodnje leto, ko bomo spet podeljevali zunaj, nam bo Asja kaj od tega tudi lahko pokazala. Asja Kotnik. Priznanje pa bosta še enkrat več podelila, torej vsem štirim mladim perspektivnim športnikom, Miran Klančnik in Milan Škafar. Zato jo vabim, da ostaneta kar na odru, prav tako pa tudi Asjo in da sprejmete v svojo družbo Gajo Natlačen. Prihaja iz plavalnih vrst, je članica plavalnega kluba Fužinar in je bila članica vseh reprezentanc v nižjih kategorijah, trenutno pa plava za mladinske in članske vrste Slovenije. V 2012 je bila finalistka mladinskega evropskega prvenstva v Antwerpnu, kjer je nastopila v štafeti 4x200 metrov prosto in osvojila 7. mesto, na 800 metrov prosto 9. mesto, na 400 metrov prosto 10. mesto in na 200 metrov prosto 12. mesto. Bila je tudi udeleženka evropskega članskega prvenstva v Šarteju. Gaja Natlačen je torej druga izmed letošnjih najbolj perspektivnih športnikov, kot tretjo pa proglašamo Sašo Ranc. Saša je ena izmed najbolj perspektivnih tekmovalk judo kluba Ravne na Koroškem in eden najbolj vidnih mladih judoističnih talentov v Sloveniji. V letu 2012 je v skupini mlajših deklic osvojila naslov na državne prvakinje v kategoriji do 36 kg, v slovenskem pokalu pa je med mlajšimi deklicami osvojila prvo mesto, je tudi zmagovalka tekmovanj za slovenski pokal in mednarodnega turnirja Borsa Open. Saša Ranc. Da pa nismo ostali samo pri dekletih, je poskrbel Aljaž Gostenčnik.
Aljaž je, tako kot Saša, eden izmed najbolj perspektivnih tekmovalcev judo kluba Ravne na Koroškem in eden najbolj vidnih mladih judoističnih talentov v Sloveniji. V letu 2012 je osvojil naslov državnega prvaka v kategoriji do 50 kg, v slovenskem pokalu je osvojil drugo mesto in bil proglašen za drugega najboljšega starejšega dečka Slovenije za leto 2012. Aljaž je zmagovalec 4 tekmovanj za slovenski pokal, nastopil je v reprezentanci Slovenije do U15 na evropskem pokalu na Madžarskem in v kategoriji do 55 kg osvojil tretje mesto. Aljaž Gostenšnik. Torej, mladi cvet ravenskega športa, Asja Kotnik, Gaja Natlačen, Saša Ranc in Aljaž Gostenšnik. Zagotovo pa bodo veseli skupnega portreta še z ostalimi najboljšimi športniki, tako da vabim na oder še športnico leta, Mojco Zagmajster, športnika leta, Damirja Dugoniča in ekipo leta ženski namiznoteniški klub Fužinar Interdiskont za en skupen portret. Takole naš današnji cilj je počasi dosežen. Thank you.
Thank you.